Bom, škola lep dobro večer, še enkrat sem skupaj, skupaj na Blue Planet. Torej, veliko krat v življenju se srečamo za stvari, za kar je veliko povedali. To je bila šola. Veliko krat. Ampak, verjeti moramo najlepše, najboljše, zato duša verjame. Verjamemo, da ste danes tukaj s pravimi ljudmi, da boste uživali in da gremo naprej.